še dvakrat, dragi gledalci, in se bo ta sezona končala. 29. in 30. septembra so spet zarohnili dirkalniki, ki primerjajo moči v slovenskem državnem prvenstvu na Hrvaškem. Tokrat je bil po seriji štirih slovenskih dirk na vrsti 19. Rally Poreč, ki je sicer nadomestil Rally Croatia. Še na hitro, kdo ima trenutno najboljši položaj? Generalno vodi Rok Turk, 10,5 točk prednosti, v diviziji 1 pa Martin Štucin. Oba imata možnost za zmago v prvenstvu. Drugače je v diviziji 2, kjer Alex Humar vodi za samo 4,5 točke pred Timom Novakom. V diviziji 3 pa Aleš Zrinski že ima naslov prvaka. Dovolj jasno? Tukaj je zmagovalna posadka. Dajmo tle še enega lepega mladeniča zasliša. Dobar dan, gospod Rok, kako ste? Dobar dan, v redu, super. Kaj pa vi tle počnete? No vem, prišli smo malo na morje pogledati tele bencinske športnike. Čakamo, da bomo čim prej odpalali kakšen brzinc, tako da na Petra že narašča, mislim, da gre po celih boksih. No, kaj pa plani za ta vikend? Plani za ta vikend, dajva se čim hitreje odpeljati, čim več za publiko narediti, za navijače, za vas kamermane, pa za vse fotografe, tako da navijačem vse najlepš, midva pa da prideva do cilja, to je to. Hvala, gospod Rok, lepo ste mi naložil na rame vse tole, kar ste imeli zapovejati. Zgleda, da ima Aleš že zagotovljeno službo po končanem dirkanju. A najprej se bo treba izkazati na peti dirki prvenstva. Kot zadnjič v Gorici so dirkači tudi tokrat imeli možnost shakedowna. Hej, kje so pa cegli? V petek popoldne so dirkači odpeljali tri preizkušnje, Tar in pa Poreč, dvakrat, ker so vsem všeč nočni brzinci. Mogoče ne tistim, ki ne pridejo skozi. Alex Humar in Jaka Cevc s težavami že drugič zapored. Ah, ja. Divizija 2 se je obrnila na glavo. Pa to še ni vse. Vsak ve, da rally ni rally brez odstop. Marko, vodstvo v diviziji 2 in nesrečen odstop. Kaj se je zgodilo na drugem super specialu? Ja, mislim, odlično sem ga res vozil, druge še boljše kot prvega, ampak enostavno nimam sreče, kot slovensko prvenstvo, res ne. In odtrgalo je vse vijake na kolesih, tako da mislim, da s to dirko sem res zaključil slovenskim prvenstvom. Idris sigurno meni in drugo leto bom neko cono peljal, ampak slovenske prvenstvo ne. Nimam sreče, nikoli nisem odstopil, poreče, evo, slovensko prvenstvo pride in odstopim na prvi dan. Tako da, žal, tako je in ne morem pomagati. Ok, hvala Marko za izjavo in pa glavo gor v nadaljevanju. Ja, jutri se bomo borili naprej in to je to. Hvala in srečno. Hvala tudi vam. V resnici je samo v diviziji 2 presenečenje po petkovem delu, če temu lahko tako rečeš. Rok Turk, Martin Štucin, Tim Novak in Aleš Zrinski. Dovolj za danes, se vidimo jutri. A ja, to je pregled celotnega relija. Ok, sobota torej. Bi raje kar skočil v morje. Po pravilu Rally 2 ali Super Rally ni tako pomembno, so z Rallyjem nadaljevali tudi petkovi nesrečneži. Sicer z velikim zaostankom. 82,3. Česa? Profesorica za fiziko bi bila jezna, saj smo pozabili enoto, kilometre. Toliko jih je namreč bilo v štirih preizkušnjah. Kanfanar, Tinjan, Flengi in Žbandaj. Niso ravno običajna imena. Na prvem prehodu je težave imel Mišel Zupančič z BMW-jem M3. Baje je zletel v zid. Slike na žalost nisem našel. Nato pa drugi krog, kjer se je dejansko prvič v sezoni zgodilo, da je bil nekdo boljši od Turka. Andras Hadik, Ford Fiesta R5. Rok je po koncu dopoldanskega dela rekel, da nima smisla iti v boj z njim. Dirkači so se tudi pritoževali nad kamnolomom. Odlično nam je šlo v prvi polovici relija, ko še ni bilo res te tone peska po cest. Ampak mislim, da je lik malo prehodo, ne, posebno on krožen, to ni več brzinc. Ne, da je peska bohen, to je kamne, to je tako, da je bolj za preživetje, to ni več dirkaj, ne. Mislim, da je saj ta popovdanski del, posebej te skrožen, je katastrofa od brzinca. Mislim, da ni nobenega užitka dirkajna. Ta je ok, ta ni tak problem, res, da je polhen peska, ampak tam je pa v bistvu kamnoloma, ne, in to je too much. Zdaj na koncu je bilo zelo zahtevno, ogromen kamna, peska, veliko se je sekal, tako da sva mogla v bistvu malo paziti na avto, paziti na gume. Tudi zdaj zadnji krog sva šla
pač kompleten kit, luči, dvojne, dve rezervi, tako da popolna varnost. Čeprav so bile ceste take, kot so bile, smo dopoldne imeli samo 9 odstopov. Pa popoldne? Zdaj pa k novi temi. Za prihodnič veste, ko na kanalu ni videa Čisti zvok oziroma Pure Sounds, me na reliju ni bilo. Zato zdaj sledi minuta čiste akcije. Za posnetke se moram, tako kot za Rally Velenje, zahvaliti Luki Gregoriču in pa tudi Vidu Dežmanu, ki na Facebooku vodi stran Slow Photography. Klik, klik. Pa je v koncu prišel še en odličen Rally, pred zadnji po vrsti. Andras Hadik in Kristjan Kertes sta na koncu slavila zmago, več kot pol minute pred Turkom in slabo minuto pred Hrvatom Prodanom. A seveda, Hadik ni v slovenskem državnem prvenstvu, zato je rok odnesel 25, Dečeko pa 18 točk. V diviziji 1 je Martin Štucin brez težav osvojil naslov prvaka, čemu že lani ni uspelo. Čestitam in želim vso srečo pri nadaljnih projektih. V diviziji 2 pa se nam je pripetila zamenjava. Tim Novak s kar lepo prednostjo prevzel vodstvo v skupnem seštevku. V diviziji 3 pa zaradi pribite gume ni zmagal Aleš Zrinski, ampak prvič Daniele Trani s Klijom. Seveda pa je skupni seštevek že odločen. Še zadnjič letos, zabeležiti si soboto 27. in nedeljo 28. oktober v Koledarje, ker je takrat čas za odločilno dirko, Rally Idrija. Hvala, da ste si vzeli čas in ste si pogledali ta pregled. A ja, pa cegli v Idriji bojo.